Thank you.
vsem, ki ste danes tukaj z nami. To je bila skladba zelo znanega skladatelja Tilna Slakana, Hornes. Skladbo so izbrala, ker je zelo udarna in se nam je zdelo, da je zelo primerna za začetek koncerta. Koncert bova pa nadaljevala v podobnem duhu. In sicer bom sam zaigral solo skladbo Sergeja Prokofjeva z naslovom Tokata. Thank you.
Danes sploh tukaj nastopala, za kar se lahko v bistvu zahvalimo enemu in edinemu Francu Kosmu, ki je organizator, predsednik društva Sibras in v bistvu brez njega to sploh ne bi bilo mogoče v teh kriznih časih, tako da hvala. In preden pa nadaljujemo s programom, bi sam rad opozoril na majhno spremembo in sicer, da nadaljujem jaz svojo solo skladbo Oliverja Messiaena, Apel Interstellar in šele kasneje bova z Urbanom nadaljevala skupno muziciranje, tako da prijetno poslušanje. Thank you.
vam prihaja. Upam, da ste do zdaj uživali recital. Ta naj recital bo razmeroma krajši, traja bo približno ene pol ure. Zdaj, tisti, ki ste se morda ravno zdaj preklopili in niste vedeli, kjer komad sem igral, to je bil Apel Interstellar od Olivera Messiaena, nadaljujeva pa sonato Jane Vineri.
To je bila sonata Jay Minieri za horn in klavir, upam, da ste uživali. To je bila zdaj predzadnja skladba, tako da zdaj v bistvu je samo še ena skladbica, ki se v bistvu ponavadi igra za bis, ki jo je napisal Francais, kanon in oktave. Kanon v oktavi, se pravi čujem. V bistvu mi dva se vam zahvaljujeva, da ste nas spremljali, no, kolikor vas je že bilo, in lajkite, šerite, če to gledate prek Facebooka in vsekakor upajmo, da bo teh časov malo končno, da se spet vidimo v živo. Hvala. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sedaj pa sledi skladba z naslovom Born for Horn, avstrijskega skladatelja in jazz glasbenika Werner Pirknerja. Pirkner je znan kot skladatelj, ki zelo rad kombinira ljudsko motiviko z elementi resne, predvsem pa zabavne glasbe večinoma jazza. V takem duhu je napisana tudi naslednja šeststavčna kompozicija, ki pa je zelo provokativna in šaljiva. Prisluhnite. Thank you.
Preden se pa pozdravimo od vas, bi se rad v imenu Folkor kvarteta zahvalil organizatorju društvu Sibras, vsem, ki so pomagali pri današnjem streamu, našem mentorju, profesorju Boštjanu Lipovšku in seveda tudi vam, drage poslušalke in poslušalci. Upamo, da ste uživali, da vam je bilo všeč, če vam je pa res bilo toliko všeč, nas lahko lajkate na Facebooku ali pa na YouTubeu, naš kanal Folkor kvartet. Upamo, da vam se tudi kmalo videli v živo in do takrat vam želimo, da ostanete zdravi in vas lepo in toplo pozdravljamo. Sedaj sledi odziv Matilda. 1, 2, 1, 2, 3.